Hejla, pozdravljene ponovno na mojem kanalu. Jaz sem še zmeraj malo prehlajena. Ma hodila sem posneti ta video, ker ste me ful prosile na Instagramu, v bistvu nisem želela tega snemati. Ampak ste me prosile, tako da bom to zdaj posnela, da lahko dam stvari v pranje, kar sem pač kupila. Tako da pred nami je, kaj sem kupila v Avstriji. Bila sem v več različnih trgovinah, pa imam več izdan v nadaljevanju. Za začetek bi vas pač povabila na moj Instagram, kjer sem začela tudi z IGTV video posnetki, tako da bo nekaj posnetkov tudi tam. Čisto vse se ne bo tukaj zdaj več pojavljalo, kakšni malo krajši pa taki bolj na hitro kaki produkti bo se pojavljali tam, tako da dajte mi tam slediti, pa itak tudi tu se naročite, da ne bote zamudili kakega videa. Včeraj sem bila v Avstriji, zniža ni nobenih. V tistih trgovinah, kjer pač imajo tisto nove stvari, tako da nisem nekaj dosti kupovala, ker bom raje počakala na kakre razprodaje. Sem pa kupila nekaj stvari, pa vam jih bom pokazala, ker ste pač tako želele. Bom začela čisto tak, kar naključno bom pobirala iz vrečke. Kupila sem v Vero Moda eno tako, v bistvu, čipkast zgornji del, pod katero pač oblečeš črno majco. Ta je bila znižana celo in sicer iz 27 evrov na 10 evrov. Tako da se mi je zdela ok. Ful fajn pride na kabojka, eno podobno že imam. Tako da se mi je v bistvu zdelo kar fajno, malo drugačno od tiste, ki jo imam. Naslednja stvar je iz Primarka. Tam sem bila v bistvu najnižji račun do zdaj in sicer je bil račun 9 evrov. Ja. Tokrat sem zapravila samo 9 evrov v Primarku. Kako je to možno, ne vem, ampak očitno je možno. Kupila sem pa zgornji del pidžame. Evo. Je ful mehek. Res ful, ful, ful mehek. In me je ful žal, da ni bilo še spodnega dela, ampak to pač ni bilo. Tale je bil znižan iz 8 evrov na 3 evre. Evo. Je pa v številki S, small, je pa kar velik, no. Ful je lep in ful je mehe. To je Primarka. Iz Primarka je še ena torbica, kateri bom zdaj mogla nitke stran porezati, ker ja. Tako to zgleda, ne, Primarko. Malo nitke visijo v stran. Zaradi tega sem verjetno tudi začela manj kupovati tam noter, ker v bistvu sem ugotovila pač, da moraš biti ful previden. Zdaj punce sicer pravijo, da so otroške stvari ful kvalitetne tam noter, ampak kar se tiče ženskih stvari, moraš imeti pa srečo. Ene stvari so ful, ene pa katastrofa. Jaz sem že lanskih polovarjev, ki sem jih tam kupila, vrgla stran kar nekaj, ker so se v bistvu sprali do konca. Glavne, pri torbici smo, čisto navadna rjava torbica, zdela se mi je ful fajn za džins. Zdaj v bistvu noter v torbici je en predalček od vseh teh Primarkovih torbicah. Mi je pa zanimivo, da so zunaj trije in sicer en kar velik, potem pa dva tukaj manjša. Zdaj pa verjetno je ne bi kupila, če bi bila torbica v vredni ceni. Ampak ker je torbica bila znižana iz 10 evrov na 5 evrov, sem jo pač mogla kupiti, ne? Tako da, to je torbica. Pa gremo naprej. Potem sem šla pa še v eno trgovino, kjer ima v bistvu nek outlet. Outlet vsega poprek. V glavnem, tam noter jaz rečem vedno vse pa nič. In sem tam noter našla ene ful lepe copatke. Znamke sicer ne poznam. Če jih kdo pozna, mi lahko napiše. Ne, prvič slišim. Copatki so taki. So ful mehko podloženi noter, tako da bojo super za zdaj. Bili so pa znižani iz 30 evrov na 9 evrov, potem na 8 evrov in potem na 6 evrov. To je to. Zelo se mi je za 6 evrov krokaj. Kar dušni copatki. So pa v številki 40, jaz nosim drugače 39, ampak so mi bili ful tesni, ko so si jih obula, tako da mislim, da bojo super. Čisto naključno pa sem tam kupila še eno torbico. In sicer torbica zgleda tak. Ja. Bila mi je ful, ful, ful lepa. Res lepa in nisem mogla mimo. Čeprav nosim ful moje mini bini torbice in so ful, ful so mi fajn. Ampak jaz sem obsedena s torbicami, ne morem mimo in katastrofa. Glede, ta torbica ima
dva taka dodatka. Potem jo lahko nosiš tak, ima take, v bistvu ročaje. In pa pas. In jo lahko nosiš tudi tak, pač preko. Meni je bila ful lepe barve. Zgore ima zadrgo. In v bistvu noter ima še eno torbico, ampak ta očitno ne gre ven. V bistvu gre ven po mojem, ampak je pač zaradi varnosti fajn, da imaš v bistvu v tem noter. Glavnem, zapre se za zadrgo, notranji del, pa še zunanji del in se mi je zdela kar fajn barna. Ta je bila malo dražja, sicer je bila 24 euro. Oziroma 24,99, tako da je stala 25 evrov. Za na konec sem bila še pa v Mobelixu in sem si kupila take lušne škatlice. Bile so znižane, mislim, da na 1 evro, pa še potem nekaj popust, mislim, da je bila ena, potem 30 centov, nekaj takega, tako izgledajo. V bistvu se odpre in lahko daš noter slušalke od iPada, jaz si skozi plačim slabo in imam v bistvu tako vržene, ampak to bo pa zdaj idealno za to shranjevati. Zdaj vam pa drugo porabo, še ne vem, ampak glede sta mi všeč, pa sem tako vzela obi. To je bil moj tokratni nakup in zdaj, če vse skupaj seštejemo, koliko sem jaz zapravila, je bila torbica 25 evrov in so bili copatki 6 evrov, je to 31 evrov in je bila torbica 5 evrov, je to 36 evrov. In je bil zgornji del pijame 3 evre, je to 39 evrov. In je bilo tole 10 evrov, je to 49 evrov. Pa testa bila recimo 50 cento ena in je to potem 50 evrov. Tako da, za celih 50 evrov sem jaz dobila 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 stvari. Ajaj, 7, ne? 4, 5, 6, 7. Kupila sem torej 7 stvari za 50 evrov. Shopping ni bil nekaj uspešen, bom rekla, da je bil ful uspešen. Ampak se pravi, če kdo ve, bom ful vesela podatka, kdaj moje v Avstriji razprodaje. Se vem, lahko bi prskala, pa se mi ful nada. Kdaj moje v Avstriji, kakaj popuste, kakaj razprodaje, kakaj te stvari. Bom ful vesela, če mi malo pomagate, namignete, da mi ni treba tega iskati. Oziroma, če ima kdo izkušnje, pač da ful pač hodi v Avstrijo in je redno na tekočem s temi stvarmi, da tebi napisati spodaj komentar. Tak, jaz mislim, da je to za današnji video. Lepo se imajte, ne pozabite všečkati tega videa, ne pozabite se naročiti na moj kanal, ne pozabite mi slediti na Instagramu nina_space, ker kot sem rekla, se bojo tudi tam pojavljali zdaj videi na IGTV, da ne bote tudi tam zamudili, tudi tam bo mogoče kdaj kakva nagradna igra, tak da nič ne obljubim, ampak lahko da bo. Tak da je v bistvu to. Lepo se imajte, pa se vidimo. Čau!